Živijo, dragi moji, in lepo pozdravljeni. Tokrat imam za vas res pripravljen en tak čudovit obred, zaradi tega, ker se malce v tem mesecu energije stopnjujejo, malce so nenavadne. Vidimo po vsem tem dežju, da je ena velika potreba po spiranju negativnega, kar se bo nekako stopnjevalo do konca meseca, ko pričakujemo retrogradni Merkur, pa potem pravijo mu krvavi lunin mrk in tako naprej. Skratka, res energijsko zanimiv mesec. Dosti ljudi pa ne ve, da kadar je zanimiv mesec, da je treba veliko dela tudi na energijski zaščiti in na energijskem očiščenju, in mogoče za sebe ljudje še včasih vejo, da je to treba delati. Definitivno sem pa ugotovila, da to pozabijo, ko gre za prostor, v katerem se nahajamo, ne. Ko danes bi ti jaz, danes bom tvoja dežurna čarovnica, bi ti rada predala nek obred, kateri bo blazno podprl tvoj dom. Najprej ti bom pokazala, kaj vse rabiš. Torej, katere so tvoje sestavine, potem pa cel potek. Najprej rabiš svečke, rabiš čajne svečke. Jaz sem si danes naredila zate kombinacijo rdeče sveče, ki je blazno taka, prinaša samozavest, veliko volje in veliko moči, in bela sveča, ki simbolizira angelsko zaščito. In sicer lahko zbereš ali eno, torej da zberaš bele sveče, pa rdeče sveče, lahko pa vključiš recimo tudi modro svečo, ki je pa na splošno predstavlja energijsko zaščito, ne. Sicer te sveče lahko kombiniraš, to pomeni, jaz bi lahko zdaj vzela belo, pa imam rdečo, pa lahko bi vzela tudi modro in poljubno število bi kombinirala. Lahko bi vzela pa samo bele, lahko bi vzela samo rdeče, lahko bi vzela samo modre, a ne. Skratka, bom tudi več povedala o številu sveč. Zdaj najbrž si opazila, da imam jaz klele zdaj sicer eno tako obredno ploščo. To je plošča, ki sem jo jaz sama izdelala in jo uporabljam pri tečaju zelene magije. Bom več o tem kasneje povedala. Ti tega nimaš, a ne, tako da ne rabiš tega, ampak jaz imam to ploščo zelo rada, zato sem jo uporabila. Torej, ti rabiš pač mizo, rabiš svečke, potem pa rabiš še naprej. Raba en takle kozarc, ki imaš drugače za vlaganje rdeče pese, kakorkoli že, in vidiš tokle, torej nekje malo več kot polovico, torej recimo, več kot polovica je, ga napolniš z morsko soljo. Zaradi tega, ker morska sol je izjemno pomembna pri čiščenju negativnih energij, in tale obred, ki ti ga bom jaz danes dala, resnično iz tvojega doma res naredi eno tako večje energijsko čiščenje. Sploh, če ste bili zadnji čase vsi malo bolj živčni, majčkeno bolj nervozni, če ste mogoče malo slabše spali, ti definitivno priporočam, da ta obred čim prej seveda narediš. Torej, sol mava, za kasneje tukaj noter imam vodo, bova rabili še vodo, tako vodo imamo, potem pa rabiš en takle listek, torej takle listek, na katerega gre lahko tak kozarc. Jaz sem si prej naredila tako, da sem kar vzela list papirja, pa sem dala kozarc gor, pa sem si tako z alkoholnim flomasterom sem si začrtala krog in potem sem ga takole lepo zrezala in potem tudi s črnim alkoholnim flomastrom gor napisala: ogenj negativno požgi, sol odvzemi vse skrbi. Voda vse staro in težko odnese, kristal obilja naj prinese. Torej še enkrat, čeprav vem, da bo tole posnetek, ogenj negativno požgi, sol odvzemi vse skrbi, voda vse staro in težko odnese, kristal obilja naj prinese. Skratka, imam to, jaz bom to dala klede sicer na sredino moje obredne plošče. Imam torej tale kozarc, imam torej sveče, bom povedala zdaj nekaj o številu sveč, in imam kristal ametista. Kristal ametist je definitivno en tak izjemen kristal, ki je definitivno zelo močen za zaščito. Bi vam pa predlagala, vkolikor ste čutili, da vam nekateri ljudje mogoče malo načrtno pošiljajo črno magijo ali pa zelo take težke energijske napade, lahko pa še majčkeno zaostrite kristal in si izberete mogoče črni turmalin, ampak jaz sem zbrala ametist in ta kristal bom zdaj noter dala, vidiš tukaj, na tole sol. Torej, tukaj imam sol in tukaj gor sem položila tudi ta kristal. Zdaj pa število sveč. Število sveč bo pa prilagojeno nate,
rada bi, da zbereš škole eno svečko, torej da samo eno zraven, kjerkoli lahko daš, ok, pržgeš, vkolikor rabiš zaščititi se pred negativnim razmišljanjem, vkolikor te stvari na splošno porade prestrašijo, vkolikor si bolj tak profil, da zelo hitro padeš pod negativna razmišljanja, izberi eno svečko, zato da se zaščitiš pred usiljenimi in tujimi mislimi. Okay. 2 svečki, do 13 bomo šli, okay, ker to je zelo en tak mal čarodejski obred. Ja. Potem 2 svečki izberi, vkolikor čutiš, da je veliko nihanja, da si v redu, pa pol spet malo slabš, pa gor, pa dol, če rabiš, da se ti energije stabilizirajo. Okay. Potem pa 3 svečke, katere daš lahko, ne vem, v obliki, veš kako lahko narediš, recimo v obliki piramide daš 2 takole, pa eno recimo spredi, recimo ena taka ideja, ne? 3 svečke, vkoliko raba zaščititi svoje veselje, radost, smeh in tako naprej, vkolikor je ta energija malo padla. 4 svečke pa lahko recimo daš kot 2 spredi, pa 2 zadnji za kozarcem, izber, vkolikor hočeš zaščititi rezultate svojega dela, vkolikor imaš veliko spotikanj, vkolikor ti ljudje hočejo tvoje delo jemati, boh ne daj kaj krst in podobno, upam, da ne, pa vendarle. Izberi potem 5 svečk, vkolikor želiš zaščititi svoja sodelovanja, odnose s sodelavci, pogodbe, vse, kar so neke zaveze. Okay? 6 svečk, katere potem kar takole lepo v krogu lahko daš. 6 svečk izberi, vkolikor hočeš zaščititi svoje odnose, svoje otroke, svoje hišne ljubljenčke, svojega partnerja in tako naprej. Torej tebe in tvoje najbližje. Potem 7 svečk izberi, vkolikor želiš zaščititi nekaj, kar ti ustvarjaš, predvsem tisti, ki ste pisatelji, pa da nekaj kreirate, pa delate z rokami in imate v tem življenjsko poslanstvo. Če je treba zaščititi mogoče nekaj, kar pišete, ali pa socialna omrežja, če je bilo kaj negative, na tak način. 8 svečk izberite tisti in jih dejte okoli, ki ste definitivno čutili, da rabite zaščititi svoje imetje. To pomeni svoje finance, to bi toplo priporočala za vse tiste, ki imate mogoče kakšno zadevo na sodišču. Zadnji čas veliko tega slišim, veliko mi glede tega pišete. Če imate kakšno zadevo na sodišču, seveda kup enih negativnih energij, vseh vpletenih se izmenjujejo, kar je normalno. Ali pa, če se na splošno borite s financami in tako naprej, bi predlagala, da imate 8 svečk, zato da svoje imetje in finance zaščite. Potem 9 svečk bi vam predlagala, da tisti uporabite, ki hoče zaščititi svoj življenjski namen, ki vam hoče drugi ljudje dobesedno krasti sanje, vam reči, da vam neki ne bo ratal, požarni alarm, da vam neki ne bo ratal in tako naprej. Skratka, jaz temu rečem kradljivci sanj, to nikoli ni dobro, tako da če imate take kradljivce sanj, potem izberite 9 svečk. 10 svečk izberite tisti, ki čutite, da imate skozi ljudmi nekaj karmičnega. Eni in isti ljudje vam skozi nekaj pripravljajo, zdi se, da je z njimi ena taka, jaz temu rečem never ending story, a nedokončana zgodba. To je 11 svečk, ne? Imamo pa še potem 10 svečk, potem imamo pa še 11, 12 pa 13. 11-ko izberite tisti, ki hočete imeti nove začetke. To pomeni, odpirate svoje novo podjetje, se hočete preseliti, skratka vsi, ki se hočete na večje nekam premakniti in hočete zaščititi svojo manifestacijo. Razumete, svojo manifestacijo, ki se začenja čist na novo v takem kolektivnem obdobju, v katerem se trenutno nahajamo. 12 svečk izberite tisti, kateri bi radi predvsem zaščitili svojo jasnovidnost, imate ponoči težave s spanjem.
Okay, če se vam po noči nekaj dogaja, če se zbujate neprespani, imate neke take težke občutke in tako naprej. Skratka, bolj, ko se na nekem astralu, temu jaz rečem, dogaja, in če bi radi tudi svojo intuicijo zaščitili, zato da vas bo vodila, izberite 12 svečk. In 13 svečk izberite tisti, ki hočete zaščititi, kako bi vam rekla, da se bo res ful dobro slišati, mistično stvari. To pomeni, da hočete zaščititi vse, kar vam je sveto, pa niti nočete, da drugi ljudje toliko vejo o tem, kaj vi ščitite in kaj vi imate. Se ne rečem, da ste tudi tisti, ki se hočete karkoli skrivati, pa vendarle, ko bi trenutno energijo radi malo bolj zadržali zase in ne bi radi, da celoten svet nekaj ve o tem. Sej, a veš, lahko da danes narediš en obred na tak način, mogoče recimo čez 3 tedne kakorkoli že ponoviš, pa izbereš drugo število sveč. Tako da barve številke smo povedali, jaz sem vidiš tudi zdaj naredila eno postavitev. Torej, ta kozarc je tukaj, kristal je noter, tale voda. Torej, jaz imam vodo pripravljena, pa še ne pride zdajle v poštev, ampak pride malo kasneje. Skratka, ko imaš takole postavitev, se samo umiriš, ja, in boš imela ene take lepe trenutke sama seboj, kupenega umirjanja. In predlagam ti, da nekih prvih 5 do 7 minut samo globoko dihaš. Boš globoko dihala, zato da se energije popolnoma umirijo. Potem pa bo šla zadeva takole naprej. Tale listek, kjer seveda gor piše, torej ogenj negativno požgi, odzemi vse skrbi, vodo se staro in težko odnese, kristal obilja naj prinese, to je tukaj. Tako on dela, ta listek bo delal svoje in bo informacijsko napolnil tole našo zaščitno strukturo, ti pa potem lahko samo takole daš roki in si samo predstavljaj, da vse, kar je težkega iz tvojega doma ali pa iz tvoje energije, odhaja v ta kozarec. Imaš skrbi, imaš dvome, imaš konkretne situacije, imaš konkretne težke odnose, prav predstavljaj si, kako to preko dlani predajaš v ta kozarec, v to sol, v ta kristal. Sam to noter predajaš. In to naj teče, kolikor dolgo ti čutiš, da je. Prav naredi tako meditacijo, da si lepo glasbo in tako naprej, ampak z namenom. In potem si predstavljaj tudi, kako gre iz tvojega prostora, pa iz stropa, pa iz vseh kotov, pa od vrat, pa od sten, pa od tal, kako vse težke energije prihajajo v ta kozarec. Vse si vizualiziraš, kako to potegne vase. In ko čutiš, da energije nehajo teči, dodaš vodo. Ja, dodaš vodo, vidiš? Naliješ vodo do vrha. Takole. Zdaj pa, ta kozarc, samo da ti povem, kaj se bo z njim zgodil, rabiš, mislim, tukaj se bo zdaj sicer pojavilo vprašanje, kaj se zgodi, solje, kristal in tako naprej. Ja, lahko da boš mogla malo tale kristal žrtvovati, zaradi tega, ker bomo videli, kaj se bo z njim dogajalo. Različne izkušnje sem imela, ampak torej zdaj, ko ta kozarc imaš, se zgodi sledeče. Tele svečke, prižigi v taki strukturi, kar tako jih pustiš 3 minute vsak dan. To je to in potem jih ugasneš. Tale kozarc z listkom vred pa vzameš, in daš nekam v kot. Nekam v kot sobe, ne smeš ga pa pokriti. Tako da dej ga nekam tako lahko tudi na višjo pozicijo, na kakšno omaro, zato da vam vaše mačke ne bojo to šle pit, pa sklatati in tako naprej, ali pa kakšni kužki, kakšni otroci, skratka, dej to nekam, ampak ful je pomembno, da je kot. A pa da je mogoče so nekje blizu vrat ali pa oken, in to dej nekam v kot. Torej, to smo zdaj nekam v kot dal, ja, in to pustiš 7 dni z listkom vred. Tele čajne svečke prižigaš res samo 3 minute vsak dan, torej 7 dni,
Potem gre pa zadeva po 7 dneh tako. Me zanima, kaj se bo s to vodo zgodilo, to je prva stvar. Po 7 dneh vzameš ta listek in za eno izmed čajnih sveč listek zažgeš. Listek zažgeš, ok? Potem pa ta pepel, kar lepo pometi, ok? Ga vrzi sem noter, še prej vzem kristal ven, pepel torej daš noter in potem tole sol, vodo in pepel ali zliv neko kanalizacijo, kakorkoli že, ampak skratka se vse skupaj zavrže, a v WC lahko gre, da nam kaj narobe svetala, da nam kaj neprijazna do narave. No, skratka, mislim, da je to ok. No, skratka, ampak to vse lepo spereš, kristal lahko obdržiš in ga spereš po tekočo vodo in samo v mislih prosiš za njegovo očiščenje in bi načeloma moralo biti ok. Ne predlagam pa, da ta kristal uporabljaš za karkoli drugega, kakor potem za naslednji ta obred. Ne ga uporablja pa za katerekoli druge namene. 6.6. imaš pri Mihaelu delavnico, mistični kristali, ti bo malo več lahko povedal te kristali, ko se lahko parjavaš, ampak skratka, ta kristal naj bo sam za to. Okay? Skratka, to je ful močna stvar in teh 7 dni ti bo res, tole bo dobesedno črpa energijo, boš videla, kakšna bo tale voda ratala. Zdaj, če bo voda po 7 dneh res noro umazana, če bo so ratala ful čudna, pomeni, da je treba ta obred ponavljati, če bo pa ok, pa pomeni, da ni bilo to hudo. Tako da to je nekaj, kar ti res zdaj predlagam, da narediš, da tak obred narediš in da podpreš svoj dom. Jaz te pa toplo vabim, da če se želiš več teh stvari naučiti, to pomeni energijskega čiščenja prostorov, katere jaz učim na toliko širok način, da definitivno lahko potem to tudi ti profesionalno delaš naprej. Pa če te zanimajo lunini obredi, pa kako se dela 56 obredov za vsako priložnost. Če te malo zanima tudi preroštvo in tako naprej, jaz take stvari na zelo lep način, na zelo miren način učim na tečaju zelene magije. In tokrat sem se odločila, pazite to, definitivno tele energije zelo kličejo, da bo samo tokrat imel tečaj popusta, to pomeni, da namesto 180 evrčkov na stopnjo imaš 140, kar pomeni, da je to zelo velik popust. Vse te obredne plošče, kot jo zdaj vidiš tukaj, ti pošljem kar domov, ker bomo imeli to na spletu in tudi posnetke boš imela zavedno. Tako da bomo imeli na spletu, skupaj bomo tako delali stvari, tudi kasneje si boš potem, to je ful dobro, pogledala, kaj smo delali, pa obnovila znanje, ker je res obsežno znanje te zelene magije. Pošljem ti domov tudi karte za prerokovanje, kup enih orodij pa daril, ampak zaradi tega se moraš pa zelo hitro prijaviti, zato ker se začne vse skupaj 22. maja in če nočeš tega zamuditi, da ti jaz lahko še pravi čas pošljem vsa ta orodja, ti predlagam, da se kar danes prijaviš. Tako da upam, da ti je bilo tole vse všeč, sprobi to, pa mislim, da je že naslednji korak, kakšna zelena magija te pokliče, ker bi ti res predala. To so res taki krasni obredi, ljudje tega ne poznajo, ampak resnično pa zelo močno spreminja življenja. Tako da naklikaj povezavo, ki sem ti jo dala, vse je na potovanjduse.si in se veselim, da bomo čarali skupaj. Lepo se mej in čau!